Ljubiteljice in ljubitelji kasaškega športa, drage gledalke in gledalci, pred nami je druga točka sporeda, štart leti, pod pokroviteljstvom zavarovalnice Maribor, avtoštart za 3 do 14 letne evropske kasače, zaslužkom do 700 evrov in zaslužkom do 3000 evrov, ki v sezoni 2015 nimajo zmage. Poglejmo štartne pozicije za štartne avtomobile, od znotraj nazven 1, Jona Geo, 2 Agama, 3 Karager, 4 Santa Maria, 5 Inca in 6 Jolanda v prvi vrsti. V drugi vrsti 7 Twist & Shout, 8 Rocky High, 10 Rukola Jet in 11 Berurija Žin. Jolanda nekako zamuja tam na štartu, ima mesto v prvi vrsti, štartna zastavica pa je padla za drugo dirko na notranji strani. Jona Geo v vodstvo z Romanom Jerovškom, letos dva štarta pred 14 dnevi, prvi štart, čeprav gre za 4-letnico, vendar odličnih staršev, Let's Go in jasne linije J. In pred 14 dnevi v komendi drugo mesto, potem pa zmaga za Jono Geo pred teden dni v Ljubljani. Številka 7, diskvalifikacija. Twist & Shout z Dušanom Zorkom, diskvalifikacija. Na drugi poziciji tam Santa Maria z Boštjanom Plečkom oziroma Bok Joni in priključila je tudi Agama z Marko Maršičem. To je prva trojica. Jona Geo z Romanom Jerovškom z najboljše štartne pozicije takoj na čelo. Kot sem dal, dva nastopa, eno drugo mesto, ena zmaga. Santa Maria ob boku, letošnja derbistka z Boštjanom Plečkom v Sulkiju. Jona Geo pa v zadnji krok od vodeča. Santa Maria pritiska na notranji strani Agama, ob zunanjem robu pa prihaja Insa z Mitjem Slevičem. Insa je v Ljutomeru v državnem prvenstvu za triletnike, gre za triletnico, 13. septembra izkasala tretje mesto, vendar sedaj en manever v zavoju, ki ni doprinesel kaj dosti Santa Maria v galopu, tako da vodstvo še zmeraj Jona Geo z Romanom Jerovškom. Druga pozicija za Agamo in Marka Maršiča. Tretja pozicija pa sedaj, kdo jo je držal? Galop, mislim, da prav Insa. Številka 4, Santa Maria, diskvalifikacija. Jona Geo pa še vedno vodstvo. Vendar sedaj številka 5, Insa, diskvalifikacija. Sedaj pritisk Rukole Jets, Alešen Müllerjem. Pritisk Berurija Žin na četrti poziciji s Tinetom Jagodicem. Vendar Jona Geo morda v tretjem nastopu do druge zmage karijere ob enem drugem mestu. Tako je, Jona ima dovolj prednosti, Roman Jerovšek jo vodi do druge letošnje zmage. Drugo mesto za Agamo z Marko Maršičem, tretje mesto Rukola Jet, Aleš Müller, četrto mesto Berurija Žin in potem Jolanda.